pakeisti mi chat, mojno podržanje vsi na streamu. Kje ste vino, kje si mi jam podržanje na streamu, kje si mi špela podržanje na streamu, kje si mi sterk post na streamu, kje si mi Tomaš podržanje, Indiana Jones post na streamu, Janez podržanje na streamu. Hvala sem chat, da 13 lajkov je nevo nas. Včeri niso, včeri nam nekak ni rad ali se zment, da bi delal lude naprej. Kot pripravnik na policiji na full sender, tako da chat, evo, danes smo pa zmenjeni zelo v petih, čez 10 minut, da začnemo, pa poje, mislim, da eno urca pa pol ali še več, ne vem, nekaj tazga imamo poje ure, jaz mislim, da tam do ene sedmih, pa pa bomo videli, če bomo šli pa, ne vem, maybe še kjer drugega igrati, pa kjer tazga, tako da ja, chat, evo, končen los petih damo, pa ja vem. Kako ste, kaj chat, Sterk je napisal, Sterk je napisal, jaz bom res da odpoved v full sender. Zakaj da odpoved? Kaj bo, koliko dolgo imaš ti do prostega škrifa? Pa, ne vem koliko cajta, jaz imam, zdaj bom imel komaj 5 ura, veš. Ker jaz mi delam sam po ura pa pola, veš. Jaz in moram, in mi gre ful počasnej, ne vem. A ti to vodo pijem? Ja, res je, Janis, lenot imam vodo, brat. Lenot imam vodo. Zato, ker se mi ne da skozi, če bi imel kozarc, pa to, ker jaz zdaj spijem zraven in če bi imel kozarc, bi mogel skusiti tankati, tako imam pa tle in tako imam pa tle in sam lepo pijem, ne rabim toliko tankati, to je to. Alo, greš na Game Gang, da greva spet FIFA, se me spomneš lansko, kjer se je igrala, pa se mi poj šel po Coca-Cola v VIP. Vedi, spomnim se, brad, grem na Game Gang, šel, vidimo se, jaz bom bil v petek tam. Čet, jaz bom bil v petek tam, isto moja punca gre zraven. Tako da v petek se vidimo na Game Gang Show, tiska bo bil. V petek. Petek od, mislim, da od petih, oziroma šestih, pa poj do devetih zvečer bom jaz bil tam. Maybe še kakšen drug dan. Jo, Domzir, kaj si pa ti mogel tiket odpreti? Jaz sem mogel tiket odpreti, zrati je, ker nisem zdaj bil toliko aktiven, da sem povedal pač, da bom ure naredil. A veš, zrati tega. Zakaj si ti mogel RPM odpreti? Daj pohit, da bo samostojen, ker se mi bo zmešal. Zakaj, Sterk? Ja, jaz bi z vsem bil, mislim, mene malo preveč 10 ur, da rabiš tako krat, pač to bi, komod bi bilo 5 ur, da narediš, pa je to to, pa spoj samostojen. Itak si še zmer pripravnik, sem, da si samostojen. A soboto pa ne delate pa nav. To še nisem 100%, ko prejšen let sem tudi rekel, da jim sam en dan, pač upal sem bil, pa mislim, da vse 3 dni. Tako da nisem še siguren. Nisem še zih, maybe bo, maybe ne. Dolg čas te, ker si sam. Ja, Sterk, sedaj sem videl nekaj, ki je dal odpoved v policiji, ja. Nekaj kao ful malo folka igra, mislim se zelo ura isto, reži 5 pa je tako dost malo folka na full sendu. Nekaj malo folka je gor. Pa kar Tadeč ni pisal ur v evidenci in sem imel samo 2 ure šteti. A res? What the fuck? Pa nikoli pa je. Upam, da boš, brat. Ja, upam, lej, upam, bom videl, ko bom strajta, ampak jaz mislim, pač petek bom zihar, pa pa vse tisti, ki ste kupali, da imaš festivalsko stopanco, lahko priješ isto petek, ne. Lahko tudi v petek priješ. Ti imaš 7 narejenih, to je dober. Ma ja, jaz pa včeraj sem bil zmenjen za ure in pa mi napiše, da ne morje včeraj. Ja, ta petek, ko bo zdaj prišel. Jaz sem bil včeraj zmenjen za ure in pa je... ni imel cajta in ja, tako da moram zdaj danes, viš. Tako da jaz bi danes imel lažje pizde dvojne ure. Čet bi naredil uro pa pol pa še raz, pa bi imel plus 3 ure. Dobar dan, kolega. Dobar dan, dobar dan. Jaz sem samo Radio Zveza, potem pa sem jaz pripravljen. Ste pripravljeni, no, pa bova začela. Tako je. Tam na autocesti. 717 v Radio Zvezi. 10.41. Rade je slo, pos, pos. Je pric festivalsko in to je to. Nimaš kaj za zgubit. Ja, mogoče vi kaj veste, jaz sem zgubil pištolo, ker sem jo imel prej, mi jo je kar ven vzel. Po te, kaj je bila neka nevihta, ta velika, kaj je to bilo. In mi je, in nimam več pištole zdaj, pa se je pisto eno čezi, ko sem ga tle srečil, rekel, da nima. Da nimate več pištole, pa ste prepričani, da niste kam... 100%, 100%, to nam je izginal po moje, nema, so kakšne nove pa šle in pa sem nam stare verzije pobral. Aha, možno, ja, zelo možno. Čakaj, se pa vidim. Se je se pa tudi nimam, ne? Ja. Bova, bova najdla mi dva oružarno. Prav.
Ajde, gremo do 20 lajkov, chat, 5 lajkov, še do 20. Bacite like. Veš, kaj da graphic pack imam. Wow, 21 različnih modov imam gornji štariljenih, tako da imam gled precej. U mojemu Discord se da jo imaš objavljeno, točno kjer sem. Jaz kar slepo čakal. Pa neprebojni Jopič, mislim, da mi je tudi vrno vzela. Pa ne vem, če sem dobil neprebojni Jopič. Zakaj so šli nazaj na ta star sistem, če je tako dobro sve, zakaj so šli nazaj na ta star... Da se mi je cel inventorij se mi je zjebal. Cel inventorij se mi je zdaj zjebal. To ne spohan tega, to ne vesne. Kaj sto je tvoj komp? Tako ga imam zdaj, ki ga imam na izpesoji, je 5 judjev. On ta star je bil pa en, je bil lihten 2 judja. Tako da mi je s tom imel razporejeno. Pa on je bil res jak inventorij, ki je imel full sloto, taj pa zdaj bil en jajc. Posebne izkaznice vozniške, to je en, ki mi je izpizdil in pa njegov vozniško tle. Antonio Lafuente, bra. Dobro jutro, prav nekaj, kje si mi pas pas? To si vam dal sen, te obkladke sploh ne rabim. Cel inventorij se mi je zdaj... Mitki jo bili tle, da zakonik je uporaben. To je to. Radonzija bi prišel, kdaj na SRR, ki ga delamo s prijatelji. Kaj pa je to na SRR? Server misli še kaj. Dvomak, zato kaj toliko enih serverjev, da ne morem ja viš enostavno na vsak server jeti. Evo, izvolite. Hvala lepa. Ja, na to star pistol je nazaj, ja. Kristjan Hrub, pas, pas. Kar pejte dol v garažo, pa počakajte. Dobro. No, policijska je stara in se ne znajdem še najbolj sploh kje garaža. Zdravo, pas, pas, na streamu. A, tlej garažo, dobro, pa ni to. Pa se drugače dost podobna policijska, kaj prej, ni. Malo je sam spremenjena, tlej od spot je dost ista. Imam te. Takole, zdaj situacija je sledeča. Vi imate trenutno upravljene 3 ure, če se jaz ne motim. Nekaj tazga, ja. Dobro. Zdaj takole. Dobro, mečkan drugače naredili in sicer bomo šli čez cel postopke, kar se tiče ustavitve vozil, privedbe osumljenca do same policijske postaje in pa procesiranje osumljenca oziroma predaja osumljenca v samo celico. Tako da torej zdaj bomo kar šli na sam postopek privedbe. Torej osumljenca pripeljete tukaj le spodej v garažo. Ja. Oziroma, ne. Stopite z mano, stopite z mano. Ja se zdaj dogaja čet. Tukaj le ga pripeljete. Aha, ok, tle se pripeljete. Torej na stranski oziroma zadnji vhod pripeljete osumljenca. Ga pač daste iz vozila in potem stojite.
Zdaj, kaj se dogaja? Se slišimo? Se slišimo, ja, se vam tudi kaj temperatura povišala. Ja ne vem, a se kaj sliš, mislim, pa vam se mi sliš, da se je, sam ne vem pa če zame. Ne vem, če se po glasu mi kaj sliš. Ja, ti. Ne, po glasu je v redu, me pa se mečkam povišala temperatura. V glavnom osumljence pridete tukaj le notri in potem greste skozi vrata. In nebo. To je ona iz Pitchtowna, policija. Se slišimo? Ja, se, sam malo vmes. Malo prekinja. Tako. In potem osebo pripeljete v Mugshot. Verjetno, Mike, lahko, ja. V Mugshot roomu. Mislim, kako dolgo bo trajal. Naročite, da stopi do table oziroma tukaj do stene. Se postavi pred kamero. S hrbtom obrni naproti vam in osebo pregledate. Osebo najprej upozorite, da bo zoper osebe opravljen varnostni pregled. Na to osebo vprašate, če ima na sebi karkoli ilegalnega, kakršnekoli prepovedane substance, karkoli, kar bi lahko vas zbodlo ali poškodovalo. Na to pričnete osebo pritipavati za kakršnekoli ilegalne... Ja, gremo like chat, gremo do 20 lajkov. Policijske postaje niso dovoljeni. Dobro. Ko je oseba pregledana, torej ko je zoper osebi bil upravljen varnostni pregled, osebi naročite, da se z sprednjim delom telesa obrne proti vam oziroma proti kameri, se postavi pred tablo in osebo slikate. Samo sliko osebe potem evidentirate v osebno kartoteko osebe oziroma profil, da je razvidno, da je oseba že bila procesirana s strani policije oziroma da je oseba že bila deležna kaznivega dejanja. Okay. Ko je vse to tukaj narejeno, je oseba pregledana in je oseba slikana in je slika osebe evidentirana v osebni kartoteki. Potem to pa ne vem, Mike, iskreno. Pomagaj še. To ja ne vem, kaj zada nisem en teden bil god, sem mislil sem, da je še. Do pa bi drug bil. Ja se jem stavl. Te mečkem počakat, sam učke zaprem. Dobro. Dobili smo klic, da kakšno je narešil, ko tako da... Te, pevno na lokal. Kva tuk zajebava, stari. Na serverju vse. Pred vas je že odziva. A zdaj pa... Pojebiš je rekel. Zdaj pa dost policijo, gleda. Je pojebič, tako da. Ne štiri, pet policaja nas je. Pozdrav. Mamo, tisle auto spet. Roza je na... Roza auto pred vama bo pršil, pred vama bo pršil. Koga tega? Me je 10-50. Ko se to pogovarja? Na mojem, nad mojem. Evo ga. Moš pa počakamo tle. Aktivam spet 10-80. Že prej bežil. Na glavo. Kaj se čujemo radio? Se sedi 4. Dobro. Se slišimo? Se slišimo, ja. Torej, ko je zadeva narejena, osebo popeljete v celico. Eno prosto celico si izberete po vaši lastni želji, volji. In osebi naročite, da se preobleče v priporniška oblačila, katera pa pridobite torej v vaši torbi oziroma tako preverite. V priročni konvencije, kako dostopate v njih, boste najdeli na kodo, s katero kodo, potem greste do prodajalca oblačil in da bi zdal potem priporniško oblačil. Aha, a tle na postaj nimamo nobenih, da bi jih vzel. Ne, to pa ne, to boste mogli iti pa iskati v trgovino. A, ok, pro. Samo prodajalcu poveste kodo, jo vnese in potem boste pridobili oblačila. Oblačila si shranite v vašo osebno pele naravnost in potem zadevo ponudite priporniku. Direktno v kanale. Okay. Ko je oseba oblečena v priporniško oblačilo in je torej oseba bila deležna v nekem kaznivem dejanju,
se usedete nekam tamle lahko za mizo. Ne, je direkt tukaj pod mano. Ta malo, jaz sem sam iz radija zveze, ker je vse slišno. Ja. In potem pričnete z pisanjem, oziroma z tako no, po izvedbo o storjenih prekrških oziroma kaznivih dejanjih. Uh-huh. Torej, na nek listek oziroma v beležko si zabeležite, katera kazniva dejanja je oseba storila. Torej, zakon, kateri je bil kršen, člen zakona, kateri je bil kršen, in pa globo in pa zaporno kazen, zoper katere je bila torej oseba kaznovana. Okay. Ko imate zadeve zabeležene, vse kršene člene in pa vse kršene zakone in pa skupno globo in pa posamezne globe vsakih prekrškov in pa vsakih storjenih kaznivih dejanj, pristopite do osebe z plačilnim nalogom. Kar se tiče plačilnega naloga, smo že šli skozi, tako da to bi moglo zdaj biti jasno. Ja, ja, to kar znam. Prav tako, kar se tiče fizične izdaje, smo tudi šli skozi, ne? Uh-huh. No, tako. Te zadeve potem vse zabeležite, stopite do osebe in izdate plačilni nalog. Torej, pod razdelkom... Slash obel ne pišeš. Navedete, kater zakon je bil kršen, kater člen zakona je bil kršen, prav tako člen kot ime člena, in pa globa in pa zaporna kazen v primeru, da je, katero bo oseba prejela. Osebi plačilni nalog izdate, pod F7 mišico, napišete skupno globo in pa spodaj izključno in samo plačilni nalog, glede na to, da ste zadevo že obrazložili, in izdate plačilni nalog. Osebi date jasno vedeti, da ima za plačilo plačilnega naloga na voljo 7 dni. V primeru, da v roku 7 dni oseba ne bo plačala plačilnega naloga, bo kazensko preganjena oziroma avtomatično. Nekaj se pokaja. To je zdaj vse, kar se tiče tega. Ko ste izdali vse čez kazni in pa imate zabeleženo, koliko zaporne kazni bo oseba dejansko prejela, osebo odpeljete v zapor. Ali pa jo pošljete iz celice do zapora po zraku, v primeru, da pač oseba ni želela sodelovati oziroma je delala kakršnekoli druge neljube zadeve. Okay. V primeru pa, da pač želite nekako osebo še popeljati, pa seveda to storite potem tako, da osebo odpeljete do vozila, tamle zadej, kjer smo prišli notri, jo posedete v vozilo in odpeljete do zapora. Ko je oseba v zaporu in ko pridete nazaj na policijsko postajo, se usedete za mizo za računalnik in začnete s pisanjem poročila. Poročilo pišete na koncu, ko je bila zadeva že zaključena. Poročilo ne pišete vmes, ko oseba čaka v celici. Zakaj? Da gospod ne čaka po nepotrebnem. In da se res lahko čas vzamemo in v redu spišemo. Res je. Zdaj tukaj vas bi rad opozoril, da med samim postopkom in pa med samo situacijo, ko se je dejansko samo kaznivo dejanje zgodilo, da si nekje v beležko zapisujete, kdaj se je zgodilo, kdo je bil vse vpleten, kje se je zgodilo in pa vse potrebne podatke, zato da boste potem po zaključenem postopku lahko izpisali dejansko poročilo brez kakršnih koli drugih pomankljivih informacij oziroma podatkov. Poročilo mora biti izpisano točno tako, kot ste vi dejansko situacijo doživeli. Je to jasno? Jasno. Dobro. Zdaj toliko o tem, torej samo poročilo spišete, ga shranite, potem nujno pod samim profilom osebe navedete ID poročila, presledek, minus presledek, katera kazniva dejanja je oseba torej naredila, presledek, minus presledek, datum poročila. To je razumljivo? Ja. Tako da v sam profil osebe ne pišete samo ID poročila, ker potem je nerazvidno dejansko, katero poročilo je to in je potem potrebno iti pod poročila, pisati ID poročila noter, da se lahko vidi, v katerem kaznivem dejanju je bila oseba vpletena. Zdaj samo predlogo najdete na mailu, kjer je tudi jasno navedeno, kako se mora zadeva zabeležiti, potem, ko pa enkrat vi to zabeležite, pa seveda potem tisto sporočilo izbrišete. Vse je potem navedeno na mailu, si boste pol mečkam pregledal vse predloge, katere imate na voljo, predlogo za izpolnitev profila, predlogo za kazensko ovadbo in pa vse ostale predloge. Okay.
Zdaj, če ste že kaj gledal po mailu, ste se že kaj orientiral, ste že kaj gledal vse, katere kanale imate na voljo? Ja, ja, to sem že gledal. Večinoma isto v pisarno svojo imam pa to, tako da... Tako, zakaj se uporablja pisarna? Da si lahko pomagamo, damo noter različne stvari, se pravi jih take predloge pa to, da recimo tudi mogoče za kakšne kode pa to, da si lahko krati pomagamo, da če kaj rabimo hitro dostopne. Tako, zadeve, katere potrebujete pri delu hitro dostopne. Tako je, tako je. Dobro, to je to, to upam, da vam je jasno. Ja, ja. Zdaj, nujno potrebno je, da se gre po postopku. Torej, najprej, ko se osebo pripelje, se osebo pregleda. Se osebo slika in se osebi ponudi priporniška oblačila. Nato se osebo pripelje v torej, celico, kjer se potem stopi stran, se hitro prebere oziroma iz zakonika ven odozame, katere člene in pa zakone je sama oseba bila deležna oziroma je obtožena. Si izpišete kazni, globe, zaporno kazen, vse skupaj, posamezne in pa skupno globo in potem osebi obrazložite tako na kratko. Ne pa, da pridete z osebo, jo daste v celico in potem pozabite, ups, moram jo še slikati, to bo nedopustno. Nujno po postopku. Ok. Tako. Kar se tiče komunikacijskih kod, ste se jih že kaj naučil? Ja, nekaj že vem, teh osnovnih. Ja, mislim, večino jih kar vem, no. Da razen, veste. Ja, razen kakšne teh za ukrepitve še nisem čist siguran. Pa kakšne take, ki so malo tako, no, ki so se malo tudi premenale. No, to si boste mogli še pogledati. Ja, sej, skozi bolj, da cajci pa itak pomagam zdaj. Dobro, v redu, stopi sem. Potem še ena zelo pomembna zadeva, kako boste pustili vozilo, ko boste prišli sem. Nujno potrebno je, da vozilo ne puščate sredi dovoza, ampak ga parkirate na parkirno mesto, kjer je lahko označeno. Torej, tukaj, tam. Aha. Zdaj, zakaj ne sred samega dovoza? Ja, seveda, da zato, da če pride še kakršnakoli nota, da so vsa vozila lepo razporejena po samem območju, ne pa eno tam, eno tam, eno na sredi, eno na glavi, pa tako naprej. Zelo pomembna zadeva. Ajde, gremo lajče, gremo do 30 lajkov. Dobar dan. Dobar dan. Kar vzamete vozilo ven. Dobro. Kjer ga moram pa vzeti? Tega, ne? Imagine tega za specialce. No. Jaz sem se 11 za radio zvezi. Ted je zapustil mesto. Ko sem ga zelo imel v avto. Mislišiš? Tako da se odzivam tudi jaz. Me slišiš? Ben osebi opažen. Se slišimo, ja. Mislišiš? Dobro, zdaj takole. A to je pod spodje. Gremo jaz zgodaj. Prevozil sem rdečo luč. Opažen. Pri tem sem prevozil dvojno neprekinjeno črto. Vi me boste ustavil in me obravnavil za torej ustavitev vozila. Oziroma prevoženo rdečo luč in pa prevoženo dvojno neprekinjeno črto. Dobro. Razumljivo? Prevoženo rdečo luč pa dvojno neprekinjeno črto. Tako. Dobro. Kar zapeljte se za mano, pa kar tukaj le v garaži bova naredila. Okej.
Avto sam po nesreći kad sam sirene hvatao. Rano bih rekao da čakao na Boga. Samo zelena vatra. Isto seba koji je pristrelao. Pristrelao, ja. Kjer? Gor zelenio, zelen auto. Se pravo, a sirene tut pač gajem kad će bom tlesem i bo pospravo. Kako je na zeleno auto? Ni potrebe. Ok. Ja. Pa da li će lažno. Ja, točno ta auto, točno ta ja, auto. Ja, po bagaretirima se nemaš kekao. Dobar dan, gospod, prosim ću spustiti okno. Kirze, u bijeli majici, jel' ko? Sam malo, sam malo. Odrazi iz radije zvize. Ko je gospod? Dovojte, gospod policijest, kakšen je problem? Vozniško, pa en osebni dokument. Aha, ja. Evo, izvolite osebni dokument. Tako tudi stop te izvozila, če mi je lažje tako dat. Tam pravil sem brez nenadnih gibov. Ja, ja, evo, imam roke na volanu, ne premikam se. Idu. Vozniško dovoljenje, gospod John Smith. Osebno pa ste mi tudi dal? Sem vam dal, ja. Ja. Čakajte v vozilu, prijem za minuto. Smith. Profili John Smith. To bom zdaj povedal. Tako, gospod, lejte, situacija taka. Prevozili ste rdečo luč in pa dvojno neprekinjeno črto. Vozniško dovoljenje je veljavno, nimate še nobenega poročila, ampak tole danes žal bo treba spisati kazen, tako da prosim, če počakate v vozilu, vozil mi bo 5 minut, pa prijem takoj nazaj. Dobro. Tak. Zdaj pa moramo narediti blank document, to da je to na uporaba. Pa unrestricted documents. Ne. A je to to? Vloga za zaposlitev. Ne. Restricted card, job, da pa čilni nalog. Mijem priimek kršitelja. Torej, ko zdaj začet, jaz en teden nisem bil v policiji, sem že malo pozabil, kako gre vse skupaj. John Smith, 18.5.1978. 18.5.1978. Si lahko en zapomni. 18.5.1975. Ali hitar. Čaj, to sem rov napisal. 78, hvala, 78. Ime in priimek kršitelja. Smith. Ime in priimek policista. Ante. Mampe. ID številka policista. Čak, to moram pogledati. Kako imam je že to cifra. Identifikacija s kot cifra. In sta 17, se pravi 1-7-8-5-5. Rešitev zakona. Čaj, tako je, čak, zmeram pa pogledat. Rešitev zakona. ZPDCP, se pravi Zakon o cestnih prometnih pravilih, Z, P, R, C, P, sprav, imamo pa Z, P, R, C, P.
Ok, že prevožena deča luča, da so se kdo spolne, ljudje. Mislim, da prvi pika člen. Prvi člen. Vejce. No, prvi člen, pa... Pa šesti člen, se mi zdi, pa šesti pika člen. Prvi člen, pa šesti člen. Ali je drugi člen? Mislim, da je drugi člen. Pa, zato mi lokacija kot šitve, se pravi, danes smo 03.31. Tukaj. 1024, vejce. Pravi, Inet Street. Sinač Street. Šina globe se vse skup, se pravi 1000 plus. Šesti člen je 2000, se pravi do 3000. Tri kazenskih točk. Kazenskih točk, da, tako da. A bo šlo, kaj zdaj to? Evo, sem. Imamo vse pod kontrolo. To je to. Document name, čilni nalog. Čilni nalog, ja, to zdaj imamo. Zdaj pa rabim to sam še uporaba. Reprint this document. Ja, tako je, gospod. Obrazložil bom plačilni nalog. Zgor, lahko prosim, kar stopite ven iz vozila, da boste lažje videli. Tudi en podpis bom rabil. Lahko. Ja, gospod. Se pravi, to je plačilni nalog. Zgor so navedeni vaši podatki. V sredinskem razdelku je obrazložitev prekrška, kateri spada pod ZPRCP. Imamo pa prevoženo rdečo luč ter prevoženo dvojno polno črto. Skladno z omejenim zakonom vam bodo izdani tudi trenutno nič kazenskih točk. Spodaj so pa navedeni evo moji podatki, se pravi policij Sante Mante in pa moja številka identifikacijska. Na zadnji strani imate naveden tudi pravni pouk, levo spodaj pa boste podali vaš podpis. Imate kuli pod sep? Imam, ja. Evo, kar tukaj je prosim za en podpis. Hvala, zdaj pa bo ena kopija bo ostala z mano, eno dan pa vam. Imate pa tudi čas en teden, da poravnate, če ne boste lahko plačali tudi za to kazen. Dobro. Evo, tole je vaše. To je to? To je to, vrnem vam še dokumente. Hvala lepa, sem prost. Počakajte še, da vam napišem.
Se dobesedno kazano vam napišem, ali ne? Kaj mislite? Mislim, ne bi. No, vidite. Dobro. Pa lep dan še naprej, gospod, pa prosim po pameti. Dobro. Svijanje. Nasvidenje. No, pa da vidimo. Zdaj, edina stvar, ki bi se popravil, pa se tudi program ful zboljšati, je, ker parkrat sem rekel, prosim vmes, to vem, da moram zboljšati, ker sem ful navajen. Tako da se moram to odvaditi, pa ja, zdaj da bi lahko dolčil za pihkat, sem se odločil, da zdaj da tokrat ne dam. Ime in prime kršitelja, John Smith, rojstni datum kršitelja, ime in prime policista. Jem spaj, RP. Hvala. Ante Mate. Sem se zatipkal. Sem malo. Ja. To je nujno potrebno, da je ja, ja. Zatipkal sem se, ja. Sem bil malo pod stresom. Hvala, Irinska, RP za 1 euro. Zakona, ZPRCP, kršitev, prvi člen, šesti člen. Mogoče pa. Kaj pa je šesti člen, gospod Mamte? Šesti člen je pa prometni. Da. Prosim. A se slišimo? Se slišimo, ja. Ja, šesti člen je za prometna pravila. Tako je. Ampak v šestem členu ni definiran cestno-prometni prekršek. Cestno-prometni prekršek spada pod drugi člen. Kazenska odgovornost. Po drugi člen, ni... Aha. Jaz ne vem, odkje ste vi prvi člen pa šesti člen pobral za prevoženo rdeče luči in pa za prevoženo dvojno neprekinjeno črto. To je hudo narobe. Okej, okay. Ne, samo se pravi šesti člen je pa za vse... Aha, za hujše primere, pa to kar piše po čest moja. Ja. Ja, tega sem zamišal pa, ja. Mislil sem, da je veste, sam zrdeča. Veste, prometen prekršek? Ja, vem, ja. No, dejte mi naštet par cestno prometno. Ja, se pravi, ja, glih to, rdeča luč prevožena, poj, recimo, da je neuporabljene smernikov, smerokazov, poj, pač polna črta, vožnja na pačno smer. Res je, res. Prometna pravila so pa poj, ja. To je pa poj druga. To sem zamišljal. Ja. To si zapomnite. Drugi člen. Kazenska odgovornost ZPRCP. Pod ta člen spadajo vsi cestno-prometni prekrški. Ta člen si dejte na pamet zapomnit, ker tega boste največ uporabili. In zgodaj ne boste rabil v zakonik gledati pa nič. Boste samo napisal kršitev zakona ZPRCP, kršitev drugi člen, kazenska odgovornost in to je to. In potem prevožena rdeča luč, 1000 evrov globa. Prevožena dvojna neprekinjena črta, plus 1000 evrov globa. Pa recimo, da še ni uporabljal smerokaza, še dodatnih 1000 evrov, pa že 3000 evrov. A veste, za vsak cestno prometni prekršek bi lahko osebo globte za 1000 evrov. Razumete? Ja, razumem, ja. Torej, če imate kakšnega tazga, ki vam živce je, ga komod za vsak posamezen cestno prometni prekršek, ki ste ga vi opazil, mu napišete globo. Pa je lahko to pol na koncu 10.000 evrov globe, a veste? Ja, samo je pa kač od Jurija do 4000, se pravi, se odločam. Ne, 1000 evrov je globa, gospod, mamte. Ja, sem zakaj pa poj piše, a ja, nov zakonik je, ja, se res. Nov zakonik, ja. Okej. Okay. Ja, pa me je tudi to zbegal. No, dejte si ta nov zakonik v digitalni obliki odpred, če imate slučajno ta starega odprtega. Je posodobljen že v mailu, ali pa tukajle v mestu imate ga v fizični obliki. Pa bom pa zdaj, ja, tole mogel si porihtati, kaj imam v pisarni no, svoje. No, dejte si to porihtati. Zamenjajte si tele zadeve iz novega zakonika in je potem to število kazenskih točk v redu, datum in lokacija kršitve v redu. Dobro. Se slišimo? Ja, slišimo. Zdaj takole. Pri sami ustavitvi vozila se torej najprej prepričamo, kater prekršek je bil storjen. Torej, v primeru, da sem jaz prevozil rdeča luč, veste, da sem jaz prevozil rdeča luč. Ja.
Pri vsaki ustavitvi vozila oziroma prometni kontroli je nujno potrebo izvesti test alkoholiziranosti. Že glede na to, da je oseba prevozila rdeča luč, se potem takem smatra, da lahko oseba ni lik v najboljšem psihofizičnem stanju. Oziroma je lahko pod kakršno okoli ilegalno substanco. Ali je to alkohol, ali pa to karkoli drugega ne, kar spada pod ZBPPD. Tako da nujno preverite alkoholiziranost posameznika. Okay. Prav tako nujno preverite obvezno opremo. Obvezna oprema vključuje prvo pomoč in pa trikotnik. Ja. Torej vedno morate prav tako preveriti obvezno opremo. Sem isto pozabil. Nima obvezne opreme, imate tukaj potem še en prekršek zaradi neimetja obvezne opreme. Okay. Vse potrebne kazni pa potem po postopku napišete oziroma dopišete po zaključku oziroma po koncu postopka. Zakaj? Lih iz tega razloga, ker v primeru, da med postopkom ugotovite, da je prišlo do še kakršnekoli druge kršitve, kot pa do kršitve, katera je bila prvotna kršitev oziroma torej v tem primeru prevožena rdeča luč, zato potem vse kazni dopisujete po koncu postopka. Seveda, ne, potem prav tako, v primeru, da ima oseba neizpravno vozilo oziroma kršenje zakona o motornih vozilih, nameščene neenoči pod vozilom ali pa zatemnjene šipe nad 60% ali pa da oseba nima homologiranih zatemnjenih šip ali pa karkoli podobno. Torej zdaj tukaj le, da se mečken razjasnem ene par stvari, kar se tiče ZMV-ja. Torej imamo dva člena pri samem ZMV-ju, homologacija in pa predelava vozil. Ja. Člen homologacija je torej člen, kateri uveljavlja samo homologiranost in pa izpravnost vozila. Torej, v primeru, da ima pač oseba zatemnjene šipe... Kaj se je na SFM, pa na streamu? Do 60% mora imeti oseba to homologirano. Že da okay. ima oseba zatemnjena okna, mora biti to homologirano. Kaj pa recimo... V primeru, čakajte, v primeru, da oseba nima homologiranih teh stvari, kateri so navedeni v tem členu, torej člen homologacija, potem pač osebo oglobite po tem členu. V primeru, da je seveda to legalno. V primeru pa... To, da ima oseba nameščene določene dele na samem vozilu, to je pa potem člen predelava vozil. Torej, torej trenutno nezakonite predelave so popolnoma zatemnjena stekla, torej da je čist črno in da se popolnoma nič ne vidi notri, nameščene neon luči pod vozilom, in pa izpustni prah. Izpustni prah je pa torej tisti prah, kateri ponovadi prihaja od gum. Zelen, rdeč, oranžen, kukorkoli že. To je prav tako nezakonito po členu predelava vozil. Torej člen homologacija pri ZMV-ju je pa samo v primeru, da oseba ima ali nima določene zadeve homologirane. Kar je tudi prav tako tam navedeno. Tako da ZMV si dajte mečkem prebrati, ja. Ker je to nov zakon, kateri je bil uveljavljen, kateri prej ni bil. In to je to, no. Ja, se to vse. Zdaj, kar se tiče samega postopka, solidno, kar v redu, nimam nobenih večjih pripomb, kukor to, da bi mogel še preveriti za obvezno opremo oziroma vsaj vprašati. In pa za izvedbo testa oziroma preizkusa alkoholiziranosti. Zdaj potem prav tako v primeru, da pač oseba krši ZMV in ima kakršnokoli nezakonito predelavo na samem vozilu, obvestite vlečno službo oziroma pooblaščen servis oziroma mehanično službo, da pride vozilo odpeljat do policijske postaje Mission Row. A če pa nikoga ni, pa še vedno to, da damo 1000, pa pač mi zaplenimo. Ne, to pa ne. Ne izdajete več glob, ampak pač samo odstranite vozilo iz prometa. Okay. Primer, da pač mehanika ne bo na voljo. Okay. Bilo v plenici. V redu, v redu. Repe, jaz ti bil kaj. V primeru, da ima potem oseba nezakonito predalavo v vozilu, potem izdate še globo dodatno za nezakonito predalavo po ZMV predalavo vozil členu. Okay. To je to, to je jasno? Jasno. Dobro. Nič, potem je to to. Dejte mi povedati, kako bi sporočili ustavitev vozila. Ne rabite po radio veze, sam povejte mi. 10.38. 10.38, res je.
kar celotni postopek ustavitve vozila z kodnimi številkami. Aha, ok, se pravi, imamo 717, 10, 38, 10, 20, no, ne, aja, čak, lokacija je druga. 10, 20, ja, vredno, 10, 20 je lokacija. Ja, 10, 38, 10, 20. 10, 20 je okolica Mission Row, gre za vozila znamke itd. Registarska tablja, z registarsko znako itd. To je to. Res je, in pa še na kratko opišite vozilo, zelo pomembno. Ah, ja, če bo črne barve, ja. Začne bežat, da si kakšna enota že lahko zapomni, kako je vozilo zgledalo. Ne, devil, ne. Podobno. In pa zato, da si tudi vi, ne, potem posledično zapomnite, kakšno vozilo je bilo in pa da lahko potem naprej uregerate. Tako, torej na kratko opišete barvo vozila, tip vozila, vrsto vozila, in pa potem v primeru bega, kam se vozilo odpravlja, v primeru, da pač dobite dejanski vizualni stik za več kot eno minuto, potem še dodatno sporočite 1080 oziroma 1080, da je pregon v teku. In pa potem sledno sporočite lokacijo samega vozila oziroma kje se trenutno nahajate oziroma premikate. Zato je tudi zelo pomembna sama orientacija v samem mestu, da poznate zemljske oznake, kje se nahajate, katere stavbe so v bližini, v bližini in pa podobne zadeve. Ja, se to mi kaj da orientacija. To vam gre, no super. Nič, potem je to, kar se tiče ustavitve vozila. Kar se tiče prvega osumljenca, sva šla čez. To si boste pol mečkem ponovili. Vas bom mečkem še vprašal, kar se tiče samega priročnika, potem mečkem bolj proti koncu. In pa mečkem bova šla čez ZPRCP in pa ZMV. Da boste to mečkeno utrdil. Zdaj, to je edino pomembno, to boste itak delali večino vašega časa, ko boste bili tukaj zaposleni. Zdaj v primeru, da se boste pač potem odločili iti v kakršnokoli drugo frakcijo, ko bo leta odprta, boste pa pač potem naprej šli na dodatno izobraževanje, ne, to pa itak. Razumem, ja. Dobro, nič, to je to, dejte vozilo pospraviti, bova šla na patruljo. Bro. Ja, tak režim imajo tle na full sende v policiji. V eni strani je dober RP, ne sam problem je, mislim v policiji full dober RP, sam edin je poje, veš, če imajo stari meščani isto tak RP. Dobar dan. Vedi ga. Na zapama mašina. So se meni spet vse to za prpet pa vse zjebalo. Ne se prpet pozabit. Ja, se ne vem zdaj, kje da me... Aha, okej. Okay. Se mi pomaja tele mišice vse spet... Aha, zdaj ste me pa vklenil, dejte me odklenil. Opa. Si boste rabo popravil tele mašinice. A ste odklenjen zdaj? Negativno. Zalep. Mišica F6 pa sam probite tam, če bo šlo. Ja, ja, tle. Evo. Ste. Zdaj malo, da se pogledam jaz možganih malo. Kaj? Kaj ga imam zdaj za zaklenit jaz že? Fast key. Policist? Prosim! Alak sam en auto, vzame mi vaše zaplembe od mojega kolega. Je rekel, da je pa ena policijski. Pojdite do recepcije, boste tam počakal. Ali pa pokličite 113. A je policaj na recepciji. Ja, ga ni nas. 113 pokličite, bo že en pršil. Ej, jaz bi rabo... Klenim osebo, namen. Ja, dejte pogledat, ne. Key bindings.
Daj ven. Znova ukljeni v sebo. Pa onda uradit to. Sve stale pa po moje isto se, tako da je seatbelt. Pravno, imam tako kaj treba. To je to. Ja, ima preveč. Ima že... nama je ušel. Opa! Vrat, kva ga šajnejo tile? Kaj si kaj zamudil, Sterk? Ono več malo so šel če zastavitev vozila. Da sem malo povadil. Sem zdaj res dolg cajta, nisem že... A sem videl vse ga zgubilo. Al? O, kako to šajna v oči. Vse ga zgubilo, a ne? Ajde, 3 lajke, 4 40, tako spah kaj vid. Ja, se vid sam. S temi lučmi res težko. Tako ga ful šajdejo. Da pa je nik bez ful sene, ne povej brad. Tele grafik peke imam. V mojemu Discord serverju imaš link, te zanime. Nekaj realistik. Ne vem na pamet, čata, viš vsak me bražite, kaj je grafik peka, ne vem na pamet, toliko enih različnih nemoj za grafik peke, toliko različnih je, ne vem na pamet. Ta pa tu, obrača pa tudi po čas. To je totalno prezvezanost. Ja, to da grejo prehitar tudi. Ja, vem, Nik, ba, vem. Ti si šel v policiji? Se lahko tudi jaz vozim, če mi laži. Dejte, ja, posti. Vem pa ne vhide, odkako hitar. Drug sredo, kaj odpoved si dobo, za kaj ga to? Potato, da krpiči. Na začetku te sezone ful senda, ko so izklopili, da si lahko čez rdečo luč vozil skos. Pravi tu zanimivo. Odvisen je Indiana Jones, en najhitrejši policijski avto ne bi šel 400, pa še nekaj. Veš, odvisen je. Ampak ja, on je to osnovni div, basic pa to. Gre kar počas. Kaj si pa naredil, nek bode so povedal, pa ti si bil redil policaj. Ja, to je pa res, če predelaš ga pa krpičilo.
Ajde, 3 lajke Čedu, što da se čuje, doni lajk u streama, da zbite lajk na streamu. Zato ja zeću, ven za ću bežat, men pa naušao. Sve ta dobar auto, Raptor. Da ta ga piću, sam... Nisam jes vozio da zove kad je auto. Čak gdje spodim, zada za volanom. Pa ga kar neki drifte. Podljivat će se u redu. Lega ste u redu, rap tako i pomoći. Ma tako, sad je čivim, sad pa mrtvi spavim, kada se gleda. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. A prva ste stoji tada, gospod? Ja. Ja. Ne piše da... Kaj se dogaja? Znači, pa voze, policista ukradu policijsko vozilo. Pojem je okle prometna nesreća se u bovu i stale kle stoji nekako, ne to vas. Je... Gospod! Ste obvestivno na medicinsko pomoć? Tože na poti. Sve na poti. Tako je. Dobro. A res nego, pa. Evo, i pro mena. Pa, prvo je sad u sad stoji. Ja stoji, ja. Meni stoji, ja. Aha. Model je, dobro. Dobro, masta ja. To pod kontrolom. Tako, markiram. Nota 717, 10.8.30, 10.200 okolice autošole. Imamo pa črno vozilo. So radio zvezo sem pozabil. Dobar dan. Pak, jaz pa kar godim. Gospod, ugasem te motor, stopte z vozila. Nota 717 poroča 10.8.30. 10.20 je okolica autošole, črno civilistično vozilo, registarska znaka 8UZIQPK5. Najdu sem ga ob stran ceste. Torej ste ga ukradu? Ja. Poseben dokument, vozniško dovoljenje boste dal kolegu. Ja sam malo mirke, tako gdje mi je sam prevedi podatke hitar. Pojte, ja. Kam se podpravljate? Da te ukradu auto. Ispit ste pršli delat za auto v auto. Komu ime? Na, na kup pod gurc. Va? Prto je. Na kup. Z avtom prepelati na izpitni center, če izpita sploh še nimate. Kva da fuck je to? Ne gre to tako, a veste? Na kop, na kop, a ja. Nimate obvezne opreme, niti nič. Pod gurc. V zadnjih 24 urah bilo tako pola. Kot dobro, kot udeleženec v cestnem prometu vam bo odrejen preizkus alkoholiziranosti. Boste test opravljali ali ne? Čakajte, tukaj ne premiki bezen. Ja, oseba nima veljavnega vozniškega dovoljenja. Nikoli še aretirana sicer. Dobro. Takole, gospod, postopek poznate? Ne. Ne. V redu, v napravo boste pihali 10 sekund do piska, po pisku boste prenehali s pihanjem, kar pričnite. Dobro. Nič, nič, gospod.
Ne pomagaj, veš, pa ćeš počeš na full send. Ni do kva dela. Ste v zadnjih 15 minutah karkoli kadili ilegalnega trava, hašiš, marihuana, kaj podobnega? Ne. Nič. Nič. V redu. Spravo, vozilo ni vaše, gospod. Ne, vozilo ni njegovo, je bilo ukradeno nekje strani ceste. Kje točno ste pa vzeli vozilo? Pred predorom na ceste. Pa je bilo odklenjeno? Ja. In kaj vam pride na pamet, da vozilo vzamete? Zdaj je nekdo ostal brez vozila. Nimate nič za povedati. Obrnite se skrto proti meni. Odvzeta vam je prostost zaradi kraje vozila. Imate pravico do molka, pravico do odvetnika. Vse, kar boste rekli od tega trenutka dalje, je lahko za vas uporabljeno v pravosodnem postopku. Prav tako imate pravico do obveščanja svojcev oziroma enega telefonskega klica, hrane, pijače ter nujne medicinske pomoči. Evo, 755, 10, 9, 3, mišljen, razumem. Razumete. Kar stopite z mano. Ko pa treš, taj mi nikaj notar, i. Paste na glavo. Pa zakaj, star? Kaj pa je? Daj mi povej. Ja, v vozilu ni nič tazga. Sam pa že klic... Ne, sam pa že klic za vlečno službo. Ste že dobro. Ja. Super primer ste zdaj nekaj, boste kar vi tole prevzel. Dobro. Kraja vozila, to je pa to, no, čist simpel. Ja, pa brez vožnja, brez vozniške, pa maske še. Tako, poleg tega še ostali prekrški, ja, res je. Pa glede kaznivega dejanja je pa kraja vozila samo. Zdaj takole, ne, vse kazni se potem dopiše na policijski postaji. Ja. Zdaj se nekaj preveram. Jaz se sam za minutko zamislim. Jaz sem sam scar, če. Prr. Tako bom. Ja, ma nazaj. Aj, še ni. Ne. Ja,
Jo, Tijas, kje si mi Tijas, pas, pas. Koliko pa se ih tu na čelama ponavad čaka? Ja, pa ne, možda je odvisno od lokacije, ne znam. Če ste tunerce klicovi mogli... Ja, tunerce sam ja. ...majo tamle. Sve to. ...sedeš. Zdaj razum, če so kje druge, mislim, koliko jih je. ...odnosti. Hrana, ne, vse hrane imam nekaj še dol. Mazam mogo pa cel postopak spenet. Se pravi, zdaj zaplemba na policijski postaji. Je pa kje, dol v kleti, a kje? Tako. Ok. Zdaj tole vozilo sem jaz preveril, je ukradeno, tako da v takem primeru se bo pač potem pusti vrečno službo in pa potem oni odpeljajo na odpad. Ja, jaz mislim, da jih na... Veš, potem bomo pa mi vrtili. Domzi, kaj je sterk, povej? Kaj te muči, prijatelj? Stink, drugaj. A, vse. Tudi pa gre prot. Premierar park. Sto A3. Jaz ga nazad sred, 2-2, ga upravo prestreš. Vse štir. Čaj, čaj, bravo. Ti mi si sta nazad. A načeloma, kad prevažamo osumljence, nazaj lahko lučke vklopimo. Ne. Let's go. Vse štiri me zanim. Splača se, momci, šta je... Ne, ne, glede na to, da zadeva ni bila... Ne si, ja, pa ga bo prvni, in nazavaj. Ej, vodiš vetra nazaj, kad ne bo ti razdor v 5 minutih. Da si kaj razgodi, ne vem. 80 je omejitev. Jaz se ne obam. Kaj? 24. 80 je omejitev. Ja, vem, ja, ne, ne bo ga uspela retera, sam ne bo ga uspela zrezati, ne bo ga uspela zrezati, ne bo ga uspela zrezati. Pet minute še veli, drgač. Še na GPS-u? Ja, je, je, na autocesti A2. Po mojem bo šel na skrepja, na upadu na dinozaura. Seši. Se tukaj lahko peljete? Ja, nisem na fotla. Prav skrep je Arduino, ta mene meče pod mapo. Tako, gdje spiče ta auto? Sam je auto dao, ja. Kje pa ti dodao? Če nimaš tempomata, je kriza. Gozna, mislim ne gozna pot, pač... Cesta je. Manjši naselje je desno, če vidiš. Čečer.
Jaz smo že imeli enkrat, da je bil. Ja, tle, tle. Tam je. To je ene par vozil, sem to ona meštanska. A ni novega drugega? Ne. To že najbrž. Ja. En rdeč avto šel proti mene. Kaj, tretji ar. O, gospod, zdaj bomo odpel. Gremo še skrepe, ali pa gledat. Paste sam glavo, prosim. Kole, pa kar pred mano hodite. Boste lahko? Ne more hoditi, kar pospremite ga. Aha, ok. No. Kar dejte ga odklent, pa ga... Ne boste ga mogli skozi vrata spraviti. Ovo je kaj pred mano, hodite gospod. To je manjki misionarov. Ne moram če. Kar tukaj le desno. Pa takoj desno. Prosim, če se tukaj le levo postavite ob zid. Kar ob zid pejte, prosim, roke gor. S hrbtem se pred meni obrnite. Zdaj pa raz bo upravljen varnostni pregled. Imate kaj ta zim sebe, da me lahko poškoduje? Staro železo. V redu. Aha, sem najdu. Zaklenite vse razen osebnih dokumentov in pa hrane in pijače. Ja. Zakonik tudi ali ne? Vse ostalo, razen osebnih dokumentov in pa hrane in pijače. Zdaj mi bila pa nekde več. Dajte še enkrat potosem roke gor pa dol. Men ga nekde preiskat. Bom jaz. Aha, se je nevihta. 5 minuta, tja in nazaj. Kot že? Ne dela nič čet, ne moram preiskat. V redu, gospod, nadaljeval bomo zdaj lepo nevihti. Ja. Zdaj itak razstavl tja ob šestih. No. Skaj ti hočeš dati sterke odpoved na full send, da mi povej to. Skaj ti da odpoved. Skaj pa je deb hudega. Nimaš volje več, zakaj? Kaj nimaš volje? No ništa. Gret. Ne me zdaj strašit. A se že da konektar gor. Kaj si sam.
Ja, minister, se jaz bi bil z veseljem že s tabo, ampak pač dajem to, da nujno narediti. Če bom na GG's, a na Gay Gang Show, jo bom, bom, bom. Na Game Gang Show, v petek, na GG's. V petek bom bil na GG's, na GG's, pa... Ne, me bi še kaj dan. Tako ja. Se ga vidimo. V petek, ja. Ob 17. Game Gang Show. Ja, ne boš pa šel veba pogledat, sem letos ne mi bi naslednj. The fuck. Tudi leto so ne. Radio Zvezda 3. Pa se jaz tudi komi čakam, da bom že samostojen lahko tle delal samo vse na full sendu sam. Je treba tile ure naresti. Komi čakam, da lahko sam šel na patrulja pa sterkam pa to. Koliko ur še imaš? Po danes, po današnji uri, po moje še dve, ne, še ful, še pet ur stari, to je še, ne vem, tri streame. Tukaj konkretno. A boste imeli Maja Lunara, boste imeli, kakšno boste imeli pa skripte pa to. Ali je gospod mestni zakonik, SP izkaznica, a je to malo, plastika, plastika, fantastika, bančna kartica, to je to. Redu gospod, lahko roke dol spustite. Zdaj se prosim pred menom obrnite. Nisem vas prej samo slišal, se rab posebej slečiti ali ne? Ne, ni potrebe. Je, pred meni se... A vi mogoče jeste, kjer je ta hitra tipka v, v mestu za slikanje? Hitra tipka, slikanje... Oziroma s čem vi? Znate, je mišica Shift Windows tipka S. Ok. Ali pa še kakšen drug... Aha. Ja, mene to van fukne, meni za frizer cel... Je v screen, ali? Ne, jaz to ne moram. Pa si lahko v pisarno noter potem posredujete. Aha. Potem ne. Naprej. O, gospod, da se prosim pred meni s hrbtom obrnite. Pa kar pred mano stopite. Pejte prosim ven. Pa tlele desno. Pa kar v prvo celico, takoj na desno.
osebne izkaznice mi niste vrnili. Vam je vrnem ob koncu postopka. Zdaj boste prejeli zaporniško oblačilo, katere se boste preoblekali. Tega jih imate vi za posoditi, ker niso imela cajta, niso skočila. Iskrat. Ja, tudi nimam. Bova šla potem še v trgovino to zrihtati, se zdaj ni potrebe. Samo bo se znate do danega v priporu, vi si hiter naredite stvari, katere rabite in to je to. Dobro. Na svod zdaj oblečil, trenutno jih ni na zalogi, tako da boste zaradi nadaljnega v priporu. Jaz redim vse zadeve, pa prijem potem po vas, da zrihtamo. Super. Kje imamo zdaj? Kar tukaj, aha, da lahko greste. Mislim, da. A ne, tle je line-up. Kaj je tukaj? Shift print screen. Ja, mene dela, veš, kaj če pritisnem Shift Windows S, recimo meni ven vrže, veš, iz game. Kako da alt tebe, mene ne dela. Aha, lahko pa kar gor greste, tam, ko so pisarne. Oziroma ne, veste kako. Zdaj, kar se tiče potem pisanja poročil, to urejate vse gor, ja. Zdaj, kar se pa tiče, da se hitro vi ven razberete vse stvari, katere rabite, da potem osebi obrazložil, kako in kaj vse. Pa se lahko nekam strano do sebe postavite, nekam v kot, si hitro izpišete vse zadeve v beležko. No, ok, bom šel tle, da evo, kaj jih načinam. To je to. No, v redu. Ko pa boste, mi pa povejte, da preveram. V redu. Da, če je za mano, pa mi tole spisati vse. Kjer je kazni, je prekršil. Prav, gremo zakonik odpred. Vse ostalo vem, samo tole me zanima, koliko je kazen za, čakaj, da idemo. Kazenski zakonik. 37 in 50. Zakon previdljih, zakon izrože. Drugače pa, da vam bo lažje, si lahko digitalno obliko zaprete, imate na mailu povezavo. Aha. Po LSPD Division Documents. Ja, sem kjera pa je ta, aha, zakonik, vidim. Ok, bo pa tole. Maste potem kazalo ob strani, pa lahko vse člene potem lahko lepo ven razberete. Zapišete, kateri je bil kršen, ime člena zakona, posamezen člen in pa potem zaporno kazen. Upoštevajte vse prekrške, katere oseba naredila, torej vožnja brez veljavnega vozniškega dovoljenja, kraja vozila, kraja in tatvina in kraja vozila, člen KZ1, potem za BRCP, vožnja brez veljavnega vozniškega dovoljenja, prevoteča luč, torej drugi člen, kazenska odgovornost za BRCP, tako naprej, no, sej znate. Ja, ja, sej, sem nekde bil počas. Kazenski. Ja, podelijo nekaznovanosti. Policijska obvestila. Kazenski zakonik. Tatvina in kraja vozila. Ok, se pravi. 5050 in 50 mesta zaporne kazni. Ok, to je zdaj gospod. Pokšteka, zakva ne pokaže, kdo je to? Nakop pod Gulc. 03-05-1999. Plačilni nalog. 03.05.1995. Nakop
Četka, a se do... A se do spomne kako mu je bilo, kakaj še je imel priimek, neki pogup, podgup. Neki task ga je imel, na den je meni pa prav, prosim, če se do spomne. Mante, mante. Gremo zdaj kar na kršitelka zakona. Tvina in kraj vozila. 13.a člen. KZ1. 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 Podgulc, ja. KZ1, Podgulc, hvala čar, hvala. KZ1. A zraven pr, za kršitev zakona, KZ1 se tudi to piše, NPB4. Ja, polno kratico. Ok. NPB4. Potem imamo pa še ZPRCP. Pa ZPRCP, se pravi, kršitev imamo. Tatvina ali kraj vozila, se pravi. 13.a. Len. Imam 10.800 sebe, beže min glavnega. Če je vrednost okradenih stvari majhna in je šlo za storilce za to, da si je pridostil stvar take vrednosti do 6 jurjev. Pri glavni garaž. Dobro, oseba je... Kraj vozila je 4 jurje 500. Pa 50 mesecev zaporne kazni. O! Te pet zunem, od... Oseba imamo 10.800, oseba je pravila ubit policiste, sprometna nesreča. 4.500. Se pravi prva kazna 4.500. Oseba vozi črno vozilo, mislim da gre za BMW serija 7, črne barve. 20. Proti PD Vespucci od glavne garaže, tebe imela manjša okay, pomeča. Ok, pa imam pa še ZPDCP, prvi pika člen. E, drugi člen. Čekaj, ZPDCP. A, ZPDCP. Mislim, drugi člen, ja. Drugi pika klen. Spravo imamo pa višina globe, najprej imamo 4 ljudje 500, se pravo pa je pa on je pre vožnja brez vozniškega dovoljenja. Judja. Ajde kar avto eksplodero. Oh, what? Ja, 1950. Oseba je v vozilu. 1900, pa čak. Zdaj sem se pele v glikarvi menga, ko ima un voziček od letala. Pa tretji člen je tudi kršil. Dakle, se pa pa še tretji pika člen. Teba gori v ono ogne. Tretji pika člen. Jaz nijem gasilce. Sprav, tisoč, se to, kar sem jaz malo bolj naštrižil, to bo šlo hitro. Sam jaz zdaj rabim vse počasiti po zakoniku. Pa pa kar traje. Plus... Jurija plus Jurija. Brat je, brat bo plačal 8.450. Datum in kraj kršitve. 03.31.2024. Pri izpitnem centru. Število kazenskih točk je pa nula v tem primeru, ker itak nima vozniške. Še številka policista, še to, pa smo posredili vse. To.
Jaz pa imam to, koliko imam jaz to cifra. 1, 7, 8, 5, 5. Evo ga. Začeljni nalog. Začeljni nalog, evo ga. Dve zaostale enote, kdo bi ve, kje je, kje so omarce, oziroma. F655, zgornji štuk. Pa dobro sestanek, kakšen sestanek, se ni sestanka. Gor, pa tako piše arhiv na vratih, so vrata na robu, se pravi niso na steni, ampak so tako na dveh stenah skupaj. Pisarna gor, drugi štuk iz integritev garaž gor. Drugi štuk ali pritliče? Če grete od celice, en štuk više od celic, lih nad celicami. Torej, pritliče. Ja, evo, srečno to. Mi tega kot lepo tle čaka. Evo, kolega, vi si še pogledajte, jaz mislim sicer, da štima vse. Drugi, tretji člen, super. To je to. Odlično, ja. To je to. Zdaj pri obrazložitvi boste pa kako navedu? Kako to mislite obrazložitvi, kako navedu? Obrazložitev plačenega naloga. Dajte mi obrazložiti plačenega naloga. Obrazložimo bom plačilni nalog, zgoraj so navedeni vaše podatki, v sredinskem razdelku je obrazložitev prekrška, se pravi imamo kazenski zakonik, potem imamo pa še za PRCP, se pravi tukaj imamo navedene storjene prekrške, potem imamo pa še skladno z omenjenim zakonom, vam bodo izdani tudi pač nič kazenskih točk, ker nimate vozniškega dovoljenja. Na spodnjem razdelku so navedeni moje podatki, policiji Sante Mante ali moja identifikacijska številka, katera je napisana v okvirčku poleg. Na zadnji strani imate naveden pravni pouk, levo spodaj pa boste podali vaš podpis. Vinskaj, hvala ti za 1 €. Dobro, zdaj takole, ne. Ko poveste, torej pri obrazložitvi prekrška, tukaj ni šlo za prekršek, ampak je šlo tudi za, za prekršek, prav tako za kaznivo dejanje. Ja. Zdaj pa imam spet težave s temperaturo samo. Se slišmo? Vse jo. Ok. Zdaj da vam povem. Zgore so navedeni vaši podatki. V sredinskem razdelku obrazložitev in sicer pot, ZPRCP, drugi člen, kazenska odgovornost, globa, katero boste prejeli za prevožno rdeča luč, 1000 €. Prav tako pot ZPRCP, tretji člen, vozniško dovoljenje, globa, toliko in toliko. Potem kršenje kazenskega zakonika, 13a člen, četrti odstavek, kraja vozila, predvidena globa oziroma globa, katero boste prejeli, 4500 € in pa toliko in toliko mesecev zaporne kazni. In pa potem nadaljujete naprej.
Torej, v tistih primerih, kjer je določen posamezen odstavek za globo, morate nujno navesti le ta posamezen odstavek, po katerem bo bila oseba kaznovana. In pa zraven obvezno vsakega člena, katerega obrazložite, navedete globo, katero bo oseba prejela. In pa potem, ko zaključite z vsemi posameznimi globami, na koncu še osebi poveste, koliko skupne globe bo oseba prejela. Razumem. Ok. Dobro, krasti. Dajte. Evo, gospod. Gospod, se slišimo? Ja. Takole, obdražujem vam bo plačilni nalog. Zgoraj so navedeni vaši podatki. V sredinskem razdelku je obrazložitev prekrška in pa kaznivega dejanja, katerega ste prekršili. Se pravi, imamo ZPRCP, imamo drugi člen in pa še tretji člen, se pravi, vožnja brez vozniškega dovoljenja. Potem pa po kazenskem zakoniku se orientiramo 13a člen, se pravi, kraja vozila, katera globa je 4500 ter 50 mesecev zaporne kazni. Izdane vam bo nič kazenskih točk, ker ste brez vozniškega dovoljenja. Na spodnjem razdelku pa so navedeni moje podatki, policiji Sante Mamte, moja identifikacijska številka desno in pa iz katere policijske postaje smo, se pravi LSPD. Na zadnji strani imate naveden pravni pouk, levo spodaj pa boste predali vaš podpis. Takole, dam vam kuli, podpišite, prosim. Tlele sam podpišite. Ste, gospod? Nisem več tu. Rob, warehouse-a že spet. Kako ne ste nič dobili? Si mislil, kaj pogledat, stari. Evo, imate kuli pa podpišite. Skupna globa vsega skupaj bo pa 8450, katero pa morate poravnati v enem tednu. Drugače boste imeli še večje težave. Vole, en dokument ostane z vami, en dokument pa ostane pa nam. Ja, razumem. Je vse jasno? Je. Zadi imajo avto, zadi imajo avto. Zadi počakajte, zadi jih počakajte, ja, pa spred. Plačilni nalog, ne. 655, trebamo kodo 3 na ropu. Dajte mi sam vašo davčno povedat. Gospod, se slišimo? Prepiški mu gume on mu avso. A, takole. Plačilni nalog. Mate, 655, to vse je noge. To veste, kako ga poravnat, se pravi, na banki. Prestrekel gume. To nisem. Prestrekel mu gume, na. O, gospod, zdaj bo jaz prišli iskat. Kaj ti prišli do avta? Evo, 655, 4 na A ste ga poslali? Ja. Dobro, greva na rob. No. Mam jaz pokrit sprednji vhod. 717 se odziva. Imamo zadnji, vzadnji en auto. Sprem. Rob imamo, čat, rob imamo. HQ 2176, rob. Moje tle pa nisem bil še na ropu nikoli. Bom videl še mogoče. Ja.
655, pa nekako prednji upad. 54. Evo 655, uključen neki helikopter, je to našao? Jesu, jesu. Grešo je, ali? Šta je noc za ugoj? Što sploh ropa? Da nam bude kak se ovdje. Respekt, Stark. Štiri osebe su nocer v skladišču. A to je edini izhod. A mogo te vemo, da so oborožene? No. Koliko je not je za skladiščem? Dvasta, ok, dobro. Dvasta, ok, smo se postavili. Nadzor, motor slučajno. Vidim u spodi kar se dogaja sam. Jedan auto se približuje. Hop, mama. Trije zamaskirani v automobilu. Pokit ne mogu. Sam peljal mimo proti letališću. Zem štir. Zatim upozorilni stajlič, nebo je upozorilni stajli in pač po pokite kuna. 770, imam kakšen podatek, koliko jih je noter? 4. Vse je 4. Ko pa tvojko merite tam? Ok. Piton roz auto, upažujem. Lahko en registarsko provjerim, bom govoril. Daj govor. FD 88, FD 88, E3, 1, 9. Ponavljam. FD... Jerko, Miro Zdenko, tale nam je prej želel probleme, to je on... To je on, kaj je prej šel van z mesta gor. Imam vizualne stik s tremi osebe, ko so že prej ropali. Se šta? Mislim, da jih ni več noter, fanci, tukaj so sam še varnostniki. Kaj so šli iz mesta, ali kaj? Ne, ne, tukaj so. Kaj? Ne, noter, ne, se na moj 10-20 zraven skladišča smo tri zamaskire noter vzelo. E, tato je že bolj samo krok, taj je bil že prejte. Aj, tukaj mi nas je vitel. Ej, čekaj, dve, grem s tem vzilom, dej če barve. Stopte ven iz vozila, gospod, s dvignjenimi rokami, stopte ven. Dvignjate rokami. Stopte ob vozilo. Vidim eno od sebo, toliko naši družini. Stopte ob vozilo. Stopte ven brnjeni. Poti HQ2, da. Zeta bomo postov, da so na vrtenosti v rok objekta. Imate pravico domovka, pravico odvetnika, ker boste tega tudi dali direktno povedi, to pravim že po vas na pravosodnem postopku. Prav tako imate pravico do obveščanja svojca, oziroma enega Vica, hrane in pijače, ter nujne medicinske pomoči, ne možete v svoje hranice. Da. Dobro. Kaj, no, večno to skladiša, je pa, o, nekaj. Je pa tukaj ta roza, tukaj pri meni, v 10-20. Ja. Kaj ste počeli v okolici?
Čakajte. Kaj počnete v okolici tukaj? Kaj ste gorjene? Kaj počnete tukaj v okolici? Kam ste namenjeni? Do prijatelja. M655, imam tukaj ena oseba, ki je zraven središča tekla, peš sem ga, razjero sem ga pridržal. Do katerega prijatelja? Ja nimam oko, bom neki... Čakajte, ne vem imena. Prijatelka ne veste imena. Kaj? Vaš prijatelka ne veste imena. Ja, imam ga tudi. Prijatelj, da se imena. Sve se še... Do ste vi, gospod? Roke gor! Seba strela na mene. Ne se vi premikat. Prav, vi kodo 3 na mojemu 10-20, Roza, grima autocista proti letališču, spodi smo zdaj pri stari tovarni. Ne se premikam. Je da zbija. Ja, oseba pa beži. Nim kaj se dogaja. To bi bila kjerga, lahko... A poznate to oseba? Ti je 10-80, gremo nasprotno smer avtoceste proti mestu. Ej, moj prijatelj, ki je vzgodil, ga je lihko policija. Oseba pila v spodi. Kjer policaj, ki je vzgodil? Prijatelj, ki je vzgodil, kje je vzgodil? Kje je tukaj vzpred, kje smo? Prvačih sledelovcih. Sjen se sem, ne še ena oseba, imamo tukaj. Eto ga, to za vam je moj prijatelj. Imam vizualni stik za sebo. Gospod, kaj je bilo? Gospod, stopte stran. Torej, se zanima, kaj je bilo mojemu prijatelju? Jermo prijatelju. Mimo, Beni. Kaj je bilo aretiran? Gremo naprej proti Grove Street. Trenutno je v postopku, glede suma ropa. Roza. Sultan. Ropo? Gospod, ne, ti načinimo na se. Sum ropa je trenutno. Kaj je sum, Ropaj? Nismo rekli, da ste Ropaj, trenutno ste v sumu, ker tukaj poteka... Smo močno v ulici, nima več izhoda, nima izhoda, pa ste ven bo šli, ven bo šli. To je moj prijatelj, in stara se ga videl sami. Za ulice, za ulice. Imamo se rano ulico, treba. Ti se pa ne vem, gore, vzad, umrtu. Je šla mim. Ja, bolje pršo. Gospod, zdaj boste stopili na avto, z menj proti hrbtem, da vas bom jaz preiskal. Ste razumeli? Prosim. Stopite z menj proti hrbtem, obrnem, da vas lahko preiščem. Tega, protunem, ki imajo gradbišče, zavija desno, dobro, protunem. Jaz bom tle, imate kaj tazga na sebi, da me lahko škoduje. Ne obrača. Ne, zavija zdaj levo. Nim. Radio, s kom ste pa na vezi, gospod? Protorožarni gremo. S kom ste v radio zvezi? Radio zvezi s nekoli. Neč tazga, razen za... Radio imam samo tako, če sem imel službo. Časi sem delal pa koji restauraciji. Dobro, gospod, ste prosti. Ha, hvala. Kaj pa moj avto? Ja. Kaj još zadnje gume? Ok. Priče nekoga porazijo, da rad primeru, pomoč. Da boste vedeli za vnaprej. V primeru, da opaste katerokoli vseb, katera se nahaja v okoču, kjer se izvršuje kandidajanje, imate pooblastilo, da osebo aretirate oziroma jo dozamete prostor. Prav tako zaradi tega imate sum, da je bila oseba vpletena v kasnejšem dejanju, in da to osebo pregledate brez kakršnekoli dodatnih dokazov. Okay. Zdaj, v primeru, da pač oseba nima nič na sebi, da ni sumljiva, da se vede normalno, pač potem tako lahko osebo izpustite. Zdaj, tista druga oseba, katera je pa še prišla zraven, je pa itak došla pravila mesta, je bila pa na strani. Ja, se sem videl. Če je en avtomobil, se je preključil. Kje so zdaj oni sploh? HQ2, 10 pony. Po okolico Rožarne.
še ena avtomobila, Lamborghini Serena. Ripo te strelita, ripo te strelita. Ja prijedno žarno, ja tem naprej grejo. Še u Lamborghini, pomaga im. Samo značio. Grejo naprej dole. Strelja na policijo, strelja na policijo. Od sebe ne probaj ubit, od sebe ne probaj ubit. Ten 25 na moj 1-2 spinki vozilom, še ne vem. Sebe v Lamborghini je dvakrat zadeta. Obe dve osebe v Lamborghini je neutralizirane. Jaz sem 68 še na onem pinki vozilu, oseba. Pejte za njim mesto, ki bo tak. Kde je dobo? Jo, kolega, prvi schema. Ja, vem. Ja, se smo že blizu. Paste! Joj. Ja se ne strelaš, on staniš. Če zmer se fuda, boste na konti. HQ2, poročite, kaj naredila ta seba na pinki vozilu. Prejšno ropo. Prejšno ropo. Šmerko men! Tam dejte se probat ne tog zabijat, lepo prosim. Prejšno. Sram putno, evo. Kako se zabijajo, to je noro. Zelo dobro. Ja, zato imam. Tu pa lepi, ste ga videli, kako sem videl. Zelo ga stil sem, da. Dom iz vozila. Ena oseba je nesposobljena. Paste za godilbo. Ne hodat blizu! No, pa smo jih. Čisma, to ničo sam je dolg zdržu, a to je skreno. Pazi, kolega! Pa še ena oseba, nista da dve. Ja, mislim da je, aha, čak. A je tam dolje, mislim da so. Ej, obveščam, poročam, da boste blokirali... A to ni, to je NPC. ...trečo, vzeli fotografije in pa vse ostale potrebne zadeve. Pa ja, veš da? Kako je ena zapada, ena ura zapada v delu času. Se še ena minuta zapada. Šest, ja, en mesec je ena minuta. Vse na en kup, dajte ono sve. Hvala v duty, RP.
Vrili. Zavesne. A pa bomo to ponesli, kaj? Dobro, to je to. Se ne optima nazaj na policijsko postavi, boste mi končal poročilo od tiste osebe, katera je ukradla vozilo in potem smo se danes zaključila. A to je to? Ja, se to je bilo lih 2 ure. Prosim? Je bilo lih 2 ure, ali? Bo, čez 20 minut. Ja. Maste potem upravljeno 3, 4, 5 ur pa pol. A čez polovico. Tako je. Potem se boste pa počas mogli pripravljati ručni izpit. Dobro. Koliko da rabeš 10, tako da da mi je 5 put pa pol. A ti je všeče imeti toliko časa inštruktorja ob sebi. Ja mislim, dobro je da te res nauči, ne? Sam se mi zdi, da bi se v 5 urah lahko vse naučil. Sam je pa res dobro, ja, da te tako nauči, ako se zagre, da pa je res znaš, ne? Ja spomnim se prejšnjo sezono, ko sem pa šel direktno to policijo, brez da sem delo pripravništvo, ker sem vse stari spotoma pozabil, še pa se menja vse itd. in... Da, vi malo pozabil. Ja, fuck, da. Tako da dobro je, da te nauči od koliko se zagre, da pa res znaš za skos. Dobro, takole, ponevih ti. Vse je potrebno, dokumentacijo v tisti osebi mi na meni napišite, da ste uredili, da potem jaz preverim in je to za... Dobro. Spravno, MDP se uredi, pa profil se uredi. Pa profil se uredi, točno tako. Ok, ostala... Predlogo si preberte na mailu. Ok. V redu? Ok, ni pa treba nič drugega dokumentirati, ne? Ne, popolnoma nič. Ok, zmenim. Dobro, srečno. Hvala, enako, čau. Ja, če zdaj bo restart, pa restartu pa še MDT pa to zrihtamo. Ta v duha, kaj ste ga dovoljni, no, zdaj se ti vidijo pa jesli. Evo, pa ni delo češko, bo pa plačo, cej. Pa kaj precej plačo. Ful so se kazni vzigenle. Čekaj, jaz pa zdaj samo uredim profil od te osebe. Bom jaz mogu... Čeve, jaz zdaj to doredim. Jaz imam zdaj tudi tole samo svojo pisarno. Na LS Police Department. Ante mante. Ja, tudi imam zdaj to sliko, to moram pa zdaj copy image. Copy image, pa gremo. Aj, treba copy image url. Ja, sve to je to. Copy link. Pa sam pa lepa šnot. Vele te pa je. Marijes, komu čakam, da malo sami na patruljo hodili. No, treba z inštruktorjem.
Sva mi res full hit minil, jebem ti. Pa da se tako le malo dogaja reakcija, pa full hit minil vse. Evo, ja se že... Ne, nisem še... Nisem še pa se dobil. Meni ne moramo gore, kaj. Gdje sad vodi zadmi nulni bod? To nam je zdolj skinil, kaj imamo gore, evo. Moram spet restartat, kaj ta... Ti prvo nimaš vode iti na full send. Ja sve, kaj bojo skrbo v to drgač, bojo skupi bila gore, pa bo drgač. Tak ja, drgač to pa če štekam, ja. Ne se ti ne da. Kaj če bi vsko sam, pa itak druge. Kaj pa se meni tudi ne predstavljala, ne. Imaš Steam pač gran? Imam Steam pač gran, ja. Pa če restartu lih bilo, veš, sam je rekel, da bo film, da bo takoj nazaj up server, kaj mi ni. Izmerni. Ja, zdaj je up, končno. Žgol ti zapure, pa imaš dost. No ja, sam je verjetno bedno hodil to, ne. Če bo težko postati policaj. Ni težko postati, ker te vse naučijo, da gači čist izi. Tle na full sendu, pač. Sam greš na razgovor, me bi edino razgovor, odvisno koliko ima sreče, da te izberejo, ne. Ampak pa, kad te pa enkrat izberejo, je pa kamot. Pa pa itak te vse naučijo, pa pač res ni zajebeno. Ja zelo nisem imel pojma, kako deluje sistem, ker vse čist na nov, pa se vidite, kukar... Kukar... Se vidite, da sem se basically vse naučil. Pa čist drug sistem, kar prejšnja sezona druge kode, ameriški sistem, drgat se piše MDT, je polkrem spremenjeni stvari, pa... Sem se vse v bistvu sam naučil. Zdaj moramo pa v pisarno iti spisati še poročilo. Pisarna pa, I have no idea točno kje je. Tle, ja. Ali tle. Tle je pri training room. Razum tla. Vse, kar je v bistvu je... Čak, kako polni osebi ime že. Nakup pod gurc. Nakup pod gurc. Poročila. Nekrat policija.
kraja vozila. Nema to, ajde. Stvari poručila. To kopiraš. Našla. Poručilo civilista, naslov. Damo. Kraja vozila. Vec. Kraja vozila. A se to ne rabiš. Vrsta poručila se samo varit, onda. Podajmo pa to notor. Osnovne podatki. Okolica izpitnega centra. Izpitnega centra. Kdaj je bilo to četa, se je bilo točen spomni. Daj je bilo to točen. Op. Ko eno urco nazaj, ali malo manj, pol ure nazaj. Malo več. Bim rekel 18.15. Je bilo res takrat. To isto. Full send, podatke v kršitelju. Nakup. Nakup. Odkupc. Ura bo 7, pa je še dan, to je pa res, je. Jebem ti. Ante, mante. Enota L, 717. Pismante. Petdeset. Osem tisoč. Koliko samo je že do? Tisto petdeset. Tisoč tisto petdeset. O jebe, empty, no. Pa mi pa fon pade gor, no. Jebe, bim tip konca, sem imel vse razbi.
KZ1. Ena. Dva, tri, šest, pet. Kje si ksiti, pas, pas. Radio nime. Telefon, plastika, železo. Ko neko pombe, pompni, pleteni policisti, mante, mante. John Smith. Ene osebe, nakop. Podgulc. To je, zdaj pa treba iti od profile. Gremo pod profile. Tako pod gulc. To damo noter, datum rojstva 03.05.90 poročila. Ne, bek pred policijo. Kraje do zila. Kaj vozila, čak pa incidenti. Ja, poročila. Ajdi tole. Incidenti nima. Zadnja kontrola prometa. Vidite. Na 30 pika. Na tretji. Moram pa tole sam še kopirat, pa pa smo, moja da sem kar uredil. Tole treba copy tekst, copy link, ne čak, copy image. Če je to te prav. Sem že igral novo Fortnite sezono, sem igral. Mene gre tle noter pred njima, čakaj. Po moj drug te... Moje je odet copy link. Ne, copy link. No. Evo ga. Lepo skočil noter, to je to.
Jaz mislim, da sem poštelo. Tudi koliko je treba. Čako ima pa ostale. Joj, a kdo ve koga, da ima podočilo. Antonio La Fuente, mazi. La Fuente, ja. A tako kaj treba. Samo ne ima drugače. Tudi to. Zdaj pa sam še... Zdaj moram pa jaz sam pospraviti noter v... Una za orožje, noter moram pospraviti stvari. Pa je to. To pa zdaj človek ne ve, kje je. Archives. Je tle. Tle je nekaj, pa ne vem kva. Policijski dokazi. 1, 2, 3, 4, 5, ja sve to. Plastika. To. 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 Ja to imamo noter, čak nekaj moram še vprašati. Kam je znam te svoje plačilne naloge. Kolega, eno vprašanje imam. Ja. V kjero marcu se daje plačilne naloge? V marcu od osebe, katero si je moj napisal. Aha, se pravi, če sem dal 1, 2, 3, 4, 5, se da tja noter. Ja. Rečemo tako, sam pač možeš napisati da profil o sebe, da bo se vedela, ne? Ja, ja, to je to. Če je varo, si predelo, pravo. Nič ne vidim. Ja, moraš ga dati, nazaj ga moraš pelati, čakaj. Ja, to je pobegno. Ne, bežim, jaz. To je zelo štilka 50 in naprej, a ni, ja, ni več tako. Ja, bom zdaj jaz videl, kako je to. Pa meni se tudi dide, tako. Štilka 50. Nikad čuo. Tudi meni malo čudan. Čaki. Malo sem zgubljen še na tijeli postavi. Kje so zdaj ti dokazi? Zdaj sem se pa zgubil pizdo. What the fuck? Dalje, ano. Archives. Tri politijski dokazi. Ja, stilka 50 in naprej. Pet ena. Ja. To dajmo noter. To... Tu se ne rabim, neč. To je to. Podihtano. Mislim, da smo vse podihtali zdaj. Tja, pa imamo narednih 5 tur. Začelo je tudi kaj simpel, da narest. Kul je dober, ker se znižalo. In ne rabim še teh scen pisati. Pisati vse noter v... Te zakljeno. Ja, vse sem zakljeno. Da mi, a veš, vsek se ne da zakljeniti. Nimam kva tle kaj dela. Zdaj še dva, čakaj. Dobar dan. Dobar dan, nekaj pomagam. Ja, se ti nešta pisati poročila. Ah, to pa težko.
Ja čak, jaz sem za vse njegove stvari, nema se nema sve napadal, da pa ta će se kje zgodi. Dej men, dej. Že ne pa nam. Ja, to je to. Evo da, danas smo naredili ure. Danas smo naredili ure, kaj hrabimo. Pa to. Še je sen meč Fortnite. Kaj še en meč Fortnite, maybe. Zdaj da vidim, ajde. Ajde, Lauri, ako si ten fort, ampak gdim zero build, ne grem build moda. Zero build. Ajde, gremo, zero build, ajde. Ker jaz sem propadel v buildanju. Pred gor maj kak. Invite je, kako imaš pa ti name, daj mi join request. Ja. Jo. Halo. Kaj zdaj, dolgo se nismo slišali. Kje si domen? Evo me. Kaj delaš? Nač, v tem je problem. Se prav. Kaj pa ti delaš? Leput. Nač. Sva na istem. A ne igraš full senda? Ne. Zakva ne? En razlog da. Ne da se. Ne da se mi. Ja da ne. Zakva? Ne vem. Pč, ne da se mi. Ja tudi god nis bil niti enkrat. Sem bil, da sem si karakter naredil. Pč. Dobro. Ko so sfukali, ves dar mi pobrali, ko sem ga imel na banki, zdaj nikakor ne morem začeti, da karkoli delal. Ej, za kva sad pobral? Ne vem, ko se je sar odprl, sem je 10 uri, zjutraj sem prišel, sem je sem še 4 uri na banki. In ne morem na auto kupiti ne neč, pa se mi pa ne da, kaj čem. Kupaš ta pocen auto? Ja, če je najcenejši 7 uri. Ja. A ne, ne vem. Ja, se pa z busom fudaš. Ja, pet me iskrat. Policija pet pa je. Ja, tako. Mošte najbolj. Dej, tu ne moram iti trio. Ja, sve gremo skvat. Gde navadne? Ne, ne, bom da je skvat pa je. Bomo mi skvat dominirat. Alo. Jo. Prosto riti. Kje ste črnci? Bo. Ja, pa ti. Zakaj ti ne igraš več full senda? Zato, ko nam ni nič sedavni neko noti, ne moramo nič delati. A lokacije so iste še te ilegalne? Iskreno, če ti povem, ne vem, in me niti ne zanima, zato, ko itak ne moram nič delati, če imam še noti Bahami spod. A ti še zmed tega nimaš podih tanga? Ja ne, zdaj so dali vse vare ven, če nisi videl. Zakva? Zato, ko nekaj fuka server, in zdaj bomo morali čakati, vem, koliko časa, da nam dajo nazaj. In do takrat... Dobro, kaj je s tvojim majkem? Kaj pa je z majkem? Malo je tako depresiven. Čus dobar je. Zdaj to najbolj. Ne, ne. Pa si se pa zbolil. Zdaj to najbolj majk, kar lahko dobiš. Jo. In kaj ti kaj igraš, kaj si li ti? Valorant. Lego Fortnite igra. Ja, Lego Fortnite. Lego Fortnite, najbolj. Ja, če sto tigno. Kaj si se enkrat dojna, pa se v Lego Fortnite, ne štivo. Tiho, vod. Se skupi una fiša za 20 evrov. Kaj se sestavil Lego Fortnite.
Ne, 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 Kaj si pa ti streamat nekako dom zi, en teden ni bilo streamat. Ja, vem, ja. Sem mislil, da pes nisem aktiven. Pa ta ne streamam. Se ne spa, koliko bom še dolg. Propada to vse, ne? Ja, zelo. YouTube, propadamo, da. A on Skorp je tudi umrl, a? Kaj je Skorp? Vsi so umrl. Je on, ko ti je več zdoniral. Koga nisem videl že dva meseca na streamu. Ja. Ne vem. Makrotera, brad. Ja, se res mogoče. On dela svoje serverje. Kašne serverje? GTA. Če bo on naredil Final server mu da mis 10 milijonov. Ja, se ga naredil, se ga naredil. Ja, on ne, en drug mu je. Ja, se, sem se ga skemel skos. Ja, se, kaj glup. Skoro pizdelam Final servere, drugače. Po ceni naredim. Jaz ga naredim po ceni. 100 euro, da ti ga spoš, da ga spoš kordam. Plus stroški. Ja, dobro, kako tvoj, kaj propadu po enem nevo. Ne, po enemu tednu, drugače en teden je bil. Pa do dan je bil čuj za basen. Ti se pa vem server. Je Uno Life RP. Ajo, ajo. To su najboljši tanti cheat. Jo, zajedno čiši, go najbolj cheat, ne. Ampak je bil tvoj po do dan je imel največ folka, gleda. Pa se pa je pa čist šel do. Se mi ni dal s tem, da je bavl. To je zido builden, a to je pozabil. Pa to že builden, sem se skoro bil. Tla je en par men. Manteli smo prsto red. O, mami! Nekan? Že bom dati zbegam, ajde bok, kledri. Ovo je sebe. Ovo je već igrca. Čekam. Gde, gde, gde? E ne. Vani imam. Da? Ja se ne zbegam. En me luvi. En pedar me luvi. Ja sam sam to skupo pera. Ba, bej, fuck off, stari. One shot je, one shot je. Kje? Eh, lepar, mene me finish. Mene prita, mene prita, mene prita. Hajde ni one shot jebote. Ma drej. 100 je bil. 100 je bil jebote one shot. Ja sam se je healo. Ja. Kaj se je healo? Kaj se je healo? Ne, ne. Dej, dej, diap sam. O, rank sam da u. Čak rank sam da u. Uuu. Silo rana. Opa. Sam dej, diap. Waiting for party leader. Če sam jaz party leader pizde. Waaaaa. Grinska RP, jedinira 1 euro, prideš prosim. Hvala za 1 euro, prijatelj. Pridem jaz, za 50 centov. Jutar. Jesam se neši. Maybe. Kaj je kaj ta Grinska RP? A ti to veš, Opi? Opi, a ti to poznaš? Ja. Grinska RP, in kva je to, je dober server? Ja, gremo ropat, ja. Isto ko Future je. Te, sem čitil se treba. E, kako pa ima folka gor? 40. Sam zdaj neki delamo. Kva delate? Je nove skripte. A ti si admin tam, a kaj? Owner. Ti si owner? Ne, pozi se bo zbudo. Ja, dobro, pa je to Discord, pa če ne vrjamiš. A ne grem. A ti si owner, za koliko si ga pa kupil server? Jaz ga nisem kupil, če so še 3 owner izraven, ko delajo oni to. Aha. Oni delajo, ta, jaz sem za število. Ne, ne res, moraš priti, da gremo robat. A lahko na 7 stream pridem, ajde. Ja, a pa policija, pa to je porihtana. Ja, bomo ve, lahko imamo mafijo, če hočeš. Pa ropamo, tako i tako nas drugi si sredi, se propadili. Daddy, Jones je ready. Pa sej sem dal. Sej sem dal. What the fuck? To je prvo livo, tako on livo, gdje je livo. Daj, čaki. On livo. Dom živ sem te kar pogrešil. Ne. Ne. Ne vem. Skamer. Ti tudi? Ne. Ma nisem jaz skamer. Ne se, jaz sem te pogrešil. Jaz se dolg nismo slišal. Majke. En mesec. Še več. Od takrat, ki sem ne uben na full sendu. Ja. Srk je rekel, reč Dorijanu, da je papek. Papek, okej. Thanks.
No, jaz idem s cat. Kaj je prije? Da psa počevend. Mo damo copyright muško, zdaj kaj ga ni. Alo, kam je šel one? Sad. Dobre, dej hitro, copyright muzika, uklap. Kjero. Kjero uklapi. Sam uklapi, kjero uklapi. Ne. Ne, na tako moram mati kako. Ne, dejko, kar zbo tepo. Kaže Battle Bus, ova. Kje gremo da... O, jaz me zagličam Battle Bus. Ja se isto kukre na mapi. Da gremo tle. A pa tle dol, pjeno. Tle dol. To uđe, viš da sam te vidio u planici. Ne, me nis. Ja sam te. Ne, me nis. E, kje sam pa bil? Ja sam te, majke. Prunik tribune. Ne, nisam bil. Ja si bil. Ne, nisem bil, pa kjeri tribune. Ne, javi, ko sem te videl. Pa kjeri? Aha! Ne, ko sem te videl. Pa kjeri tribune, povej. Ja, ne vem, oni, ko so poslu... Če, jaz sem je v super VIP-a, kako si mi videl? Sej, ja, super VIP-a. Jaz sem je v super VIP-a, on ga za 300 evra. Ja. Misli si? Ah, fuck, jaz sem 9 leta, nje se bom ubil. Jaz nimam neč, ajde bok. Ajde bok, biče zi. Jaz nimam neč. Tam nisem je to videl skor. A? Na jebi si mi, matam da te jebem. Na majki mi da sem te videl, prosežem. Nega taj nisi kaj pa čuo reći ti. Sam zadrl u domzi. Da ne spomnim. E, če si gluh, pizda. I fucked up, literary. I don't know what to do. Na majki mi da sem te videl, izbavam se. Pa neć nisi pa čuo reći. Ja, če si prizuna Lina ten. Če ni upao. Ne, ali ne, pa tam. E, kje jsi bil ti? Ja, čisto v graji, tam naravnost pred skakalnice. Zvedko. Brat se boji ženci. Zvedko, da ga domzijo. Ne, ali ne, bom pa tepla. A? Zvedko, da ga domzijo. Ja. Ali ne, bom pa tepla. A to sme ti najdu. A je, to je bilo ti vidu. Jaz? On spohne, kdo si ti? Ja, ja bi. Že nekaj govori. Ja, bravo. Že si. Banano sta bere. Oh, the bell, bell, bell. Oh, moj, iz kem smo strele? Kuhi, o? O, magician, iz kem smo strele? Za tabo. Priti daj po ljubotke. Ajte, da se vzdihti. Tle nek so te strelil, da je. Še to kačem dozi pošte nude. Ha? Tam je full, kaj traje mene je. Sem jareč, sem jareč, sem jareč. Se je dead, dead je. Bum, bum. Ba. Dead si. Brat, Fortnite ne igram nič. Aj, dva sta bila. Ne, se če bi en bi zmagal, ne. Valda da ni graš, igraš Lego Fortnite. Ali pa če bi lahko, ali pa če bi lahko bilo, ne. Najde gremo še ene. Najde gremo zadnjo. Najde. Ko von? To lahko bijemo. To pa moramo zmagati. Ti smo videli na TV-u, jaz igujem. Daj še video na TV-u. Sve mene spani noć kamera kad zada, kad sam te točno video kada kaže po kameru. Slike te ne maraju. Sve to. Amaš ti ta TikTok.
Ja, ko počem delati v lajfu? Najbolj deš na TikTok. Na planici sem je videl. Seveda. Ja. Pa še smo te videli tam. Do si. Ja, jaz po moj brat. Vse sem ti tudi pomahal. Pa? Vse sem ti tudi pomahal sem ti. Ja, pa jaz te nisem videl. Čo recem? Pa sem bil po temi. Pa me nisem videl. Jaz sem črn, ko nigr. Čest te nisem videl. Alo. Ja, čest, skušal na Lino gledaš. Seveda. Ti bi mogel prijeti ran. Ja, da me tepam. Ja, zakaj? Pol bi trdujil na tam, stari. Kaj si nesramen. Bi me retiraj, bi rekel. Bi me te Mirandove pravice začel govoriti. Aha. Sem tam pa ne mogel dati Alt F4. Kam gremo? Ja, to bi pa idala. Uživan. Gremo. Ja, gremo malo. Gremo tle, gremo tle. Tle je bolj. A uživa, če te počajo stati tudi Alt F4-aš? Ja, oči zaprem, pa se postim presenetet. Sem tako, lahko sam oči zaprem za minuto. O, strlim se. Internet mi nekaj steka, internet mi nekaj steka. Tip je pičil, model, skapu za mano, kod je prežede. Mam auto? Mam krila. Mam shotgun. Oooo! Oh, bitches. Daj, pridiš, kaj sem dolžil. Tam. A, da ne je nisko. Sem nik bil. Daj! Zanj sem še spet mim, sam nisem se ostal. Ja, ja, ja. Tam imate to same cigane tam na Dolinskem. Pa ne izbil na pravih konci. Ne vem, ampak to rezi. Si bi še gor v Kranju, si bi še gor na Gorenskem. Ne, sam tam sem ne izcigali na Dolinskem, če sem jih videl. A se on iz TikToka? Ja, on. Ne. On iz toče dun. Kjer on? Ja, on iz TikToka. Kjer? On komu je ime. Un, pa je un. Pa un je ten, kaj totek jebote. Kjer? A vas pa veš, kjer ga misli? Horvat, ali kaj? Ja, ta Horvat, ja. To je on, kako si ga ni postal, ti, kako si ga ni postal, ne? Ja, on Horvat, ja. Ta je tem, ko je totk. Ne, ni, on je z Dolenjske. Ja, ja, on je iz prek Murja, ali iz kaj. To so se z Dolenjske tudi cigani. Nisem. Ali si pa ti za seboj, ki je prepelil? Imen, da se nisem hvala pre mene staviti. Prid, da, te. Čak, še par imam. Ovo je pička, se njihova tukaj mene ustaviti. Šup. Ti ste mi streban ga. Tanki za cegane. Kaj su trebne? A ti zna ovoga mjesta. Ja sam treban ga. Jer sam... ja. A prav čiv si zna... čiv si za sredin ovoga mjesta. Pod novim mjestom, pod. Ja sam čiv zvor na hribu. Gdje še hišna številka? Sve ti, sve sam ti žadavim kad ne dijem. Gdje še na dijemu napisao. Majke mi! Da pa ne spomenu da bi. Ja če si dao me tjebati, kje se uopšte spomenu. Pa majke mi da sam ti napisao. Sam nismo pa plenicu vidio, to se zmislio. Sam zato kad si ide na studiju. Ne, vidio sam te. Tako ja sam je upovlječen. Ja, ne vem kaj sem preju, kaj sem še da spomnil, kaj sem ti oblečil za dva tedna nazaj, jebote. Čaki, domzi, čaki. Da se mi ste vsi spomnil, kaj sem jo zakosilo. Pa da se spomnil, kaj moš oblečil. Ja, ooo, bičes. A so kidali. Na men. Oh my god, maček me katapultira. Kad se z boti strelja? Kad se z boti fajta? Ne, on tam ni bot, kaj šo.
pa van je drugač. Rekan. Kam pa je šel zdaj? Tle gor nekam. Aj kurac, kaj ne morem bilet. Pač meni je ta bot njegov. Fajta te. Je bot gre za njemu. Ja pa fajta tudi. Je eni landi tlele. Je bilo tega obo, ne? Dej, pride gremo tle dol na tega, kaj solo. Ja, taj tudi solo, ampak ko. Dobijam ga. Se umrži, kurac. Kako mi gre na živce, koliko ima ti jih? Kaj pa te? Aj, ne rebootov, drugač. Dej. Pa ti si nevrjetno, bude. Pa, samo naredno. Nad nami se rebootov. Ja, dej, jaz sem vjerno na njih. Trekan, en tam gor. Na meni je skoč. Razmik čizmek je donirao ene jure, ne jedna gledanski IP, čisto tako kod Buska, GTA, admin je bil za jezik klipu. Mislio je da ne bi šupaja, ko? Ja je napisao da ne smijem iti na gledanski IP, da sam admin je bil za te. A je to res? Veš kaj je, a ti povem. Ja. Vsakič, ko zgubijo ropa, ne, proti policajim govorijo, da admin abuzijo, ker eni so policaji in so admini. In so bolj, še njih mi bolj samijo, kaj lahko ti tudi klipe pokažem, da zgubijo ropa, da je pošteno. Oh. Te užijo, ko priješ gor, da isto so future, kot da bi ravno future, takrat. Enotan. Alo. Ja, vse bom videl. Plus v dveh sekundah je nekdo denan, če je karkoli, stream snipe, karkoli. Že tako, fun, server ne pa ono, ne vem, hard roleplay, če veš kaj mislim. Ja, sam, aj ne trete uč narejeno, ali ne? Ne. Ne vem, mislim, odvisno kaj. Da tako, inventori pa to, full send ali evlva, da gač. Nič tako uno, une sranje. Slow future, čist isto skori. Isti skript. Podobne pač. No, se poživil, ko priješ gore. Veta, pomem moj reboot card. Mi ti smrt to, akva. Ja, ja, če je bil cel squad na men. The fuck. Ja, ta Xeriti pa se samo odpeljal naprej z avtom. Ja, bab, kje rekel? Rekl sem ti! Kam ne, nisi! Ja sem! Ne, čistač nisi rekel. Tiho si bil skuz. Nemo li bruta, Žiga Kolar, pas pas se, sad bi res tih, kaj meni to čudim, kaj znam nisam ne res ti det. To je ribot, venčok. Mezorom te jebot. Kdo je napisao da je vala bio, da je admin abuzeo? Čizmi Kedvin, neke tazga. Na god se odlije, ličko da vam zdaj pa obljedet. Naj pove katera adminka, naj pove, naj pokaže klip, kaj mu zeti koj od zona adminka. Jesam dead. Prede mene, če ti rada. Ne vem, dead sam pravi. Rekao sam ti da pet zmanu. Ja, evo ti ga. Sem proti nampi. Dead sam. Tvoj live gre nekaj hitro dol, veš? Zelo. Čak ti vržem bubble, kurec. Koliko jih je? Full. Ja, tri je, te so mene ubili. Tri je plus bot, ha. Znači, ti rejo. Boš zdaj kisli ti pokazal. Nema tako. Boja. Sem da je skrilo vzamem. Kino je bila stranka sa trije. Pada opi, imam klip kako je abuza, bom zdaj objavio na YouTube. Zdaj će 10 minut opi oparečne to bi ja dijem. Bojan Kvakić je donirao 1 euro pa je to napisao. Ta je dobu družbena, a ti spomen zakaj. A? Zdaj ti vas tako povem. Prče je na server. Troluje, dobe je družbena in potem je jebo mater rap.
Tako da bi bil jaz. Ta bot ima 9 življenja, ali kaj? To ti jaz lahko pokažem dom za kol, klipe, pa bo živo, kaj te je govoril vse. Ta Bojan Kvakić, ali kaj je. Ja. To se bojo. Sam, jaz sem zgubljen. Ja, sam bež stran. Opička. Sam bež. Kartica ravno. Zajma je kartica. A ja, pa te je bil danes. Danes, ko je policija rejdala njihova mafija, zato je med ta 100%, ko smo jih pobili vse na rejdu. Zdaj ga imaš, imaš fila se. Prvi gledam. Vidim. Pa, pa bil aim za iso. Evo rajfu. Gde ti je? Finiš. Kako me te pledio gore, koliko je policije tko? Policija 10, zihar. Vsakeč gore. Ja. Oni bez toga. Popovdan pač. Ja. Ne znam če je bilo 50 pledio, pa sad mi nije prd mogoče 2 tedna. Moje v Sloveniji so ful nehal hardar pijat, sam še na tele serverju hodijo. Bi bil tako zastreljati, pa zdaj zajbancijo. Ja, kam pa hard roleplayo, zakaj bi pol igral, pa ne vem, da hard roleplayo najboljši. Če bi kot hard roleplayo, bi šel na pitch town pač. Čak da 6 kem pri GTA 6, pa smo zmagat. Na GTA 6, no, misli, bo giveaway v GTA 6. Ja, lih čez 3 leta bo za kom, pršo. Da je bež giveaway v GTA 6? Ja. Čez 3 leta. Ok, može. Veš ti strano, ve. Kartice gre pobrati. Deci, ne jih fajtat, ker sta dva. Kaj? Ne jih fajtat, ker sta dva. Kaj si rekel? Da jih ne fajtat, ker sta dva. Ljudi. Veš strano. O, pička! Sto tenka za danes si det. Kaj ti misliš? Daj let, kurb. Ja, dejte kurba. Vse imaš kartice? Leto! Beži, kartice imaš, beži, kartice imaš. Evo ga. No way, no way, daj. Beži! Deci, pasa, deci, bak ti vako. Pa jebem ti igra, sam mrtvo i ta drevu kurču iz treka. Ne, pač, ni šans da se tu dogaja. Već pravi, da idemo, še jedan meč. A, se bude, se bude, se bude. Ade, še jedan gdemo, zve pa da je zadan. Kar za Švicu? Ne, zve smo obliti, ne, zve da je zadan. In pa Dance, pač kad bi ga, najda bi ga sam kresnu dvakrat. Kaj bi ga na harde? Ja, ja sam Platinum rati, GG's. Platinum? Sam to se spadla joj iz nas. Već spadla joj se iz nas. Majke, jes isto mislim, ej. Kaj ne, to je nezaslišano, ne, kada gač što... Domzi, če ti ta stream zbrišio, ne? Kurac. Za kva? Neć. Ne vez. A, daj ti radi. Ja sam novu, Finding Next Match piše. Finding. Učec, da je vsi stari gledali. Se je rekao že 10 krat, da pride na sljedni stream, to je to gotovo, konec gotovo. Ja, sljedni stream prije mea, to je to. Kdo? Če vsak drug spema učet. Glim skaj, kao si to zdaj gdajo, ako? Mislim, ja, to ti je zdaj kot tun, Blue Sky bil takrat. To je Blue Sky še... To je tako, da je ropa. Je, ja, ampak to je tako, da ropaš pa to, da se zabaviš, ne pa da nekaj ne vem kako hard roleplayaš. Do Sky PvP. Ja se gdje gdje se tu. Pabli. Do Sky PvP. Če bi bil PvP, pa ne bi folk dobil ban za RDN. Nekaj imate pa kaj roleplay drgač, tako. Nisam da. A kljub temu, da se pač samo ropa in to, ali še vse na tega roleplay ali ni? Je, je. Uno, kako ti rečem? Medium je. Medium, da to. Mhm.
Vse veš, kako smo igrali na temu, so future pa teh serverjih, ko smo igrali. Yeah. Mislim, na Ghost, evo, isto kot Ghost RP, čisto isto, kot smo takrat igrali na Ghost RP, od koja je isto. Jo, Ghost RP sploh obstaja? Ne. Obstaja. Ne vem, ben je. Ne. Obstaja, obstaja, samo nula playerja. Se pravi. Glavni, ja, tako kot smo robili na unem, Ghost RP, čisto isto je. Ne pravi lepo, pa na stojnem strom prijem. O kurba, tihno malo. Medium je bil full sen druga sezona. Jah, tok Medium spet ni po moje. Medel, full sen druga sezona je bil najjači. Najjači ne, prva sezona. Ne, prva sezona, prva sezona, prva sezona. Jaz sem imel vse, kar sem hotel. Ja, ti, ker si, ker si bil plačnik, ker si plačal za usluge. Ja. Vole. Vidite, vsi policaji, bogi, grajnete za dnar. Kdo grajne za dnar? Ti si grajne za dnar v policiji, kjer dne. Na šampancu. Jaz sem na konc, za božičar ostalo. Špricaj. Ja, nimam, ti imaš. Po šprici ne. Ne me že po šprici. Ja, dobro, dobro te še ni. Na meni so. Ne, ne, dva, ampak trije. Ne tri, ampak štiri, alo. Da, še jaz pridem. Privat. Tre? Jaz ne... Pa da, da, da. One, je. Touch and one. That, taj one, taj... A ne, what? Dva, šta, še, še dva, cijel squad. Ta plavi je bi one. Cijel squad. Plavi je bi one. Ajmo mačo, pičku, mater. Ne, še končat, še gremo dom, zi, prosim. Prosim, krotim te. Ne, potem, potem končam, kaj nam dal. Kaj bom da videl. Gdje bom je streamil naprej. To naj tak lahko sedi, sam mora begat. Red ja. Ne, no way, se vidimo. Red ja, biti ne daj na gri Sky RP. Ne čet. Evo ga. Konec zaključimo, pretočeno predvajanje v živo. Za danes ga končamo, vidimo se zopet prihodnji stream, kateri boste itak videli, da bo bila premjera objavljena. Hvala sem, ste bili na streamu, uživajte mi, napol se imejte, pa se vidimo.